tanke, dolge noge, le kako si gleda čuden. Ampak dobil je pa medija z nogami, kot Natalija Vrboten. 2,5 metra. Živjo, jaz sem poskočni Dejan in... Ula Ložar. In danes bomo mi dva nakupovala. Oba dva smo taka velika zapravljivca. Jaz ponavadi tako zapravljam za kakšne cote, za kakšne nove čevlje. Ula ti pa bolj hrano, ne? Sendviče, pa hamburgerje, pa pico. Ampak ne vem, po mojem glih vse skupaj udar na mene, ne? Ti pa... ja. Povej mi, a si si kdaj kupila prek interneta kaj, ko si mislila, wow, to bo res dobro, dobila si pa kar nekaj. Ja, kupila sem si en pulover in je zgledala tako, kakor da bo take nežna roza, nežna vijolična, take lepe barve, na koncu je prišel pač tiste turkizna rdeča, zelena. Turkizna zelena, črna, take grde barve. No, jaz ravno ne kupujem preko neta, ker ne zaupam, jaz moram probati čevl, probati hlače, probati srajco, ampak če si pa že ti kaj naročil ali pa naročila prek spleta, pa res ni bilo okej, daj napis spodi v komentar, kaj si naročil, pa kaj si dobil. Da vidimo, kakšen fail je bil to. Nama je pa ekipa Džungla pripravila kar nekaj teh failov, pa dajmo jih malo pokomentirati. Tako da v bistvu akcija začnimo, ne? Še prej pa lajki, šeri, subskrajbi, zvonček. Se. Ja. Kar začnemo s prvo sliko. Okej, prva slika je v bistvu celi valovi. Kaj, to je v bistvu nek plakatek. Ja, očitno. Plakatek? Oh my god. A ja, dobil je pa, v glavnem, se. Slika zgleda zelo lepo, neki valovi, neka morska varianta, ja. Ampak na koncu je pa, so kuški na mes valov. A no. Si predstavljaš, da imaš to upali v sobi na steni? Ja, ne vem, če imaš rad živali, pa kuška je okej, okay, ampak če pa naročiš neko... Nekaj morskega, pa dobiš morske pse. Oh, taj bolj za moške. Ok, to je en nabit tip, ne, ki je naročeno majčko za fitness, da bo pokazal svoje bicepse, pa tricepse, kaj pa dobil? Ampak buritko pokazal. Je pa dobil tako oblekco, ko bi bila še tep malo prijeta po mojem. Ojoj. Ta ni ok. Ojoj. A ja, v bistvu en ati ali pa mami je hot sinčka, en polšterček. V bistvu je pa dobil slikco, sinčka je pa polšterček. Se je vam kaj zgodil taga? Najbrž še niste starši, ne? Dej, pocukajte za roko atja pa mamico, če sta kaj naročila za vas, pa je prišel nekaj čist tretjega. Ok, a, naprej je. Naslednja. Kaj pa to je? A ja, te, a ja, veš, kao, da daš na uvitek sebe ali pa na polšter sebe. Kaj krompir. A si preza... Ne, po mojem tega ni bila vesela. Naprej okay. Pa, o, to pa... Ta je to pa ena taka ženska. Tvoja. No, daj kar ti pa komentiri. Ampak v glavnem meni se to še nikoli ni zgodilo, mi je pa fascinantno pač, da je kdo... Ne vem, no, to je za dojenčka. Te maske za obraz, ne? Te črne, ko imaš polepo kožico. Za barbiko. Ona pa to niti na čelo ni dobila. V glavnem, res me zanima, če kdo kdaj tole dobil domov, kaj je prek interneta naročil. Ne, ti si rekla, da samo oblekce fejlaš, kaj takšnega še ne. Ne, to res ne. Naprej, ha, oblekce. Ja, ena punca, ne, je hotela eno lepo oblekco s flamingoti za na morje. Pa niti pasova ni dobila, lej, če dobro pogledaš, niti pasova. Ne, niti pasova, glitko, do popka je. Ja. Ja. Tudi za... Za dojenčke za barbike bolj, ko ne. Ja. Daj pa bolj za tipe, ne, ko naročil, če imaš novo kuhno. Jaz zdaj glih opremljam na nov, ne, aha. In tole se mi ne bi naredilo. Glavni tip je naročil, res sem tako lep. Plek. Za 10. Za 10 dolarjev. In tako lep stol, ne, tako iz pleksija, da čez vidiš, no. Zgleda res. Pa, tako levele. Naročil bi te Shades of Grey. V glavnem tip je naročil, ne vem, ali knjigo ali pa film, ne? Ja. 50 odtenkov sive, da se bo ta z babyko malo zvečer poigrala, ne? Pa se imela lušno. In on je dejansko dobil list, skopiram pa gor 50 odtenkov sive, ne? Sive, oh, je le, če bo pa nek notrni oblikovalec ne bo saj znal za naslednjič barvo določiti. Ok? Ja, ena tako lušna, družinska zadeva, v glavnem, kaj je to, kovtarček tak za celo familijo, da se noter zabubiš pa gledaš film, ne? Dubo je pa v bistvu volno ali kakorkoli je, da si sam naredi. V glavnem, če kdo rabi, jaz znam kvačkat. Kvačkaš, kaj pa si že? Jaz sem imela res fazo kvačkanja, jaz sem po moje 5 let skozi kvačkala. A ja, tale je tudi huda, pač tip si je za kognarja. Za 750 dolarjev, ne? To smo ni bilo pocen, naročene tako povprečne patike, ne? To niso povprečne, pač to so res dobri čevlji. A ja, jaz se ne spoznam na to, kaj pa ja, to? Ja, pač to so dejansko hudi čevlji, ko ful stanejo in tudi jaz bi si jih naročila, če bi tako ceno videla za take... A to je torej pocen?
Pa ja. $750 je pocen za dost, tak ja. Čevl. Jaz še nisem dal lajfa več kot 50 evrov za čevl. No, se jaz tudi si pač ne bi takih čevlov kupila, ampak... Model je dobo one, ohlapne copate, vete, ko so ponad kakšni medvede, ki pač... Tak je za med karanteno, pač. Aha. V glavnem, tale je pa zdaj taka pokarantenska, ne? Dec se odločil, da bo malo hujšo, da bo malo športo in valjda, če hujšaš, rabiš vago, ne? On je pa dobil vago, ne vem, v besek za ključe, kaj takšnega, ne? Ja, moj foter, po, vage. Moj foter popravlja vage, ne? Tako da to bi lahko imel on za besek za ključe, ampak ne? Yeah. I can't handle, ojoj. Ojoj, no, ampak to bi bil pa jaz, to bi bilo pa meni, to pisal, taj pa dober fail, ne? Le, koliko ima dolge noge. Ja, ampak lahko to uporabljaš, veš, tako tiste nosečniške zadeve, veš, ko spiš. Medeka. Jaz sem reč take debele, da boš lahko dejansko za poštar, pa da se dobro počutiš, ne pa tanke, dolge noge, le, koliko zgleda čuden. Ampak dobil je pa medija z nogami, ko Natalija Vrboten, ne vem, 2 metra pa pol. Aha, to je bolj ženska zadeva, torej neke patike za športat. Kot drsalke zgledajo. A ne, to je po mojem ono, veš, varianta, da, ja. Da ti lepše kriz. Oblike ja, noge da naredi, da nimaš problemov. In pač ona je dobila tako zamaknjen cel del, pač ta del je bil tu, ne. Kot drsalke zgledajo, no. Jaz ja. Bi s tem šla po mojo Tivoli drsat. No, daj mi zdaj povej, ko sva glih pri koncu tega, kaj ti je bilo najslabš? Kjer nakup bi, če bi se tebi to zgodil, kdaj bi si rekel, o? Lej, kjer mi je bil najboljši od teh failov, on medi. Meni je bil dejansko, teb ni bil okej, okay, ampak... Najboljši ti je bil. Ja, tako, pač dolge noge, dejansko ta je bil, ne vem, res velik, ne, ta zasede celo moje poslo, pač... Dobar, ja. Ogromen, ampak za kakega otroka ni primer, ne? Ja, kaj pa najslabši, najslabši, najslabši. Pa... Meni so bili te čevli. Aj, te za drsat. Čevli. Ne, uni prej, uni za 750 evrov, džizi. Ne, to se jokaš, ker si pač ob cash, ne? V glavnem napišite v komentar, če se je vam zgodil kdaj kaj tazga, drugače pa kakor sva rekla, lajki, šeri, subscribe, pa če pridemo do 2500 lajkov, narediva drugi del in pokomentirava nove fejle. Mi dva sva pokomentirala vse tele fejle, vse veš, subscribe se na džunglo, upam, da bomo čim prej na 50,000 subscriberjev. Tule je video. Zadnji video. Kaj pa tu? Tukaj je pa video, ki vam ga mi dva priporočava. Pokliki, čau! Čau!